ko stopimo v adventni čas, stopimo v čas pričakovanja. Sveče na adventnem venčku ponazarjajo veselje, mir, upanje in ljubezen. Želim vam blagoslovljen Božič in da se ob božičnem času vse te štiri svečke prižgejo in vam gorijo čez vso leto. Vabimo vas, da del vaše sreče in veselja delite tudi z nami v naši občini Apače, kjer boste deležni presežkov naravnih, lepot in gastronomskih užitkov. V letu 2022 pa želim obilo sreče, predvsem pa zdravja in poguma.